Ja, tam v Šembrunu sem bila, jaz v kuhinji. 3 nune so kuhale tam za ta stare farje. So kuhale. 3 nune so kuhale, pa kako dobro hrano. Jo, mi nismo dobile take dobre hrane. Ki pa? En far se moral iti zdraviti. Zaradi požrešnosti v Badgerstein se je moral iti zdraviti. Kako izgleda pripravljanje oziroma sama priprava na eno tako igro za enega igralca, profesionalca, kot si ti in Štefka? Ja, te razmere, v katerih v bistvu delava, so prvič na eni strani so zelo dobre. Delava v Cankarjevem domu, kjer bo tudi premiera in bojo reprize, kar pomeni, da imaš nek backup, neko organizacijo, ki skrbi zate, v smislu, ne vem, imaš prostor, imaš luč, imaš promocijo, imaš so ekipo, ki na nek način skrbi zate. Po drugi strani so pa to nenavadne razmere, zato ker prvič tudi jaz režiram, ker se pač ni šlo s tistim režiserjem, ki bi to moral delati, pač imel neko drugo zadevo. In delam sam, ne. Zdaj tega jaz ne delam prvič, ker sem že tudi poročen s seboj, sem sam delal, tako da na nek način se počutim dost, bi rekel, varno. Je pa tukaj zdaj tudi delam z gospo Drolčevo, ne. To pa je že samo po sebi je neka zadeva, ki človeku vzbudi en respekt. Moram pa reči, da zdaj, kar sva delala skupaj, da sem jaz navdušen. Jaz zdaj prvič delam z njo in sem navdušen nad njo kot človekom, igralko, partnerko, mislim nad vsem. Tako da mi je, se počutim varno in je fino delati, sam urat se je treba suniti pa pricam pa delati. Zato, ker prerečal je bil ta begu, se po mojega raznesel. Kako je raznesel, zato, ker sem beg nikoli več prikazal nazaj. Jaz ne vem, za koga ne. Zaradi kina je bilo, jaz nisem marala hoditi k spovedi. Za koga pa bi? Jaz nisem bila grešnik. Po malem vadim, jaz tako na tekstu sem delal že nekaj julija, sem bil na počitnicah, pol sem pa v bistvu začel 20. avgusta. Ker sem jaz tudi producent, se ukvarjam z različnimi stvarmi, skrbim za to, da je scena, da je vse te niti povezujem, tudi take čisto producentske. Se pravi, sem na predstavi že prej začel delati v samem Cankarju, delam od 20. avgusta, sceno imam od 1. septembra, mislim, v grobem, zdaj še prihajajo stvari in še bojo prišle, kostumi, vse te zadeve. Me je polna. A už belo kavo? A už kofe? Aha, a už črno? Črno. A už močno? Močno. Ja, prav, ja pred bom, sam, kje pa je zdaj? Vode pa še nimam. Je v bistvu scena tako, kot je nekje v Didaskaliji, ne, ona živi v Kurniku, v opisu v tekstu, ne, pač prebiva v Kurniku in kuha kavo. Ne, in tega sem se zdržal, ker mi je to tudi v bistvu najlažje in to je vsebinsko čisto pravilno. Kostume dela Elena Fajt, glasba boste naredila duo Silence, oblikovanje luči Janez Kocjan, oblikovanje, še par stvari je verjetno pri tej predstavi. Prevedla je Mateja Gaber, tekst je Herbert Achtrenbusch, take stvari. Ja, koga? Jaz nisem grešila. A zato, ker sem jaz hodila v kino? A zaradi tega? A zato, ker sem gledala nekaj, kar v oni drugi pošti? Nisem smela. Ok, te pustim, da vadiš v miru, da treniraš, da bo vse tako, kako mora biti. Pridemo tam par dni pred predstavo še enkrat pogledati, da vidimo, kako pol to zgleda s kostumi vred. Okay. Hvala lepa. Ja, poglasiki. Bom eno kavo mi skuhi naslednjič, no? Naslednjič boš zika kava, turška, črna, močna. No prav, a imaš mobitel, kaj jaz sem zdaj zaprla? Adijo. Takole vidite. Da si predstavljaš, da si mesec. To je to. Ela, 5. oktobra.